Pozdravljeni. Današnji naslov je v osnovi rahlo provokativen, ampak skušali bomo ugotoviti, ali si res vsi v Formuli 1 želijo priti v Ferrari. Po petih končanih velikih nagradah v sezoni 2023 lahko z gotovostjo trdimo, da je Ferrari četrta sila na štartnem razporedu. Videli smo, da naprimer v Bakuju je bila slika malce drugačna, ampak moramo se zavedati nekega dejstva. Proga za veliko nagrado Azerbajdžana zahteva uravnoteženost bolj na zadnji osi. Medtem ko v večini preostalih dirk vidimo, da bolidi Formule 1 imajo raje ravnotežje pomaknjeno proti prednji osi. In prav na prednjem vpetju v sezoni 2023 imajo mnogi težave. In govorim o tistem pojavu prezgodnje degradacije, ki je viden pri skuderiji Ferrari, tovarniški ekipi Mercedes in ostali, če izuzamemo naprimer Red Bull in Aston Martin. A pri Ferrariju je situacija še bistveno drugačna, kajti v tem trenutku v resnici nimajo ne športnega in niti ne tehničnega direktorja. Za časa Matije Binota je kar on pokrival dve pomembni funkciji. Bil je glavni in odgovorni pri skuderiji, poleg tega še tehnični direktor. In sedaj to funkcijo nekako opravlja Cardile, ki je pač tisti, ki je zrisal med drugim tudi bolid SF Pomišljaj 23. In težko je tu razumeti, kako bo lahko tehnični direktor kritičen do dela aerodinamika, če sta to ena in ista oseba. Po drugi strani športni direktor Loren Nix odhaja. Šel bo v skuderijo Alfa Tauri, kjer bo prevzel vodenje. A v tem trenutku v Ferrariju nimajo pravega nadomestila. Lahko se začnemo spraševati, kdo si pa želi priti v skuderijo. Verjamem. Mnogi navdušenci so prepričani, da pravzaprav vsak v Formuli 1 si želi biti v Ferrari. A videli smo, da pravzaprav ni tako. Nekateri avtori so začeli napletati zgodbe, kako bodo inženirji, ki so danes v Red Bullu, prišli v Ferrari. In nekateri izmed vas ste upravičeno spraševali, kaj se dogaja na tem področju. Zanimivo je, da je bilo potrebno slišati naprimer Christiana Hornerja, da je lepo potrdil, da nihče zaenkrat ne odhaja iz Red Bulla. V tem trenutku je v vsaki ekipi nek ključni moment. Namreč sedaj se določajo v grobem parametri bolidov za naslednjo sezono. Kakšne tipologije bo vpetje, kje bodo začeli pravzaprav s spremembami na novih modelih, ki bodo na polno začeli nekako biti v projektih približno na polovici leta. Ampak sedaj smo maja, torej peti mesec, in v dveh mesecih morajo biti te prioritete določene. A pri Ferrariju glavnih ljudi ni. In sedaj se lahko začnemo spraševati, kaj lahko stori Frederik Vasseur. Namreč tudi pri njemu smo lahko počasi skeptični, če je bil res poklican strani skuderije Ferrari, da zamenja Matteo Binotta. Namreč tudi njegovo mesto pri ekipi Alfa Romeo F1 Team Pomišljaj Sauber je bilo pod vprašajem v trenutku, ko je Audi vstopil v lastništvo. In lahko si predstavljamo, da se je tudi on ponudil Ferrari.
z delom Matija Binota, mnogi niso bili zadovoljni in pravzaprav je bil najmanj eno sezono na položaju, ker enostavno ni bilo nobene zamenjave. O njegovih sposobnostih ne bom zgubljal besed, ampak rad bi poudaril, da kljub vsemu v tistem zaodrju je znal izjemno dobro manipulirati zadeve. Če samo pogledamo, kdo vse je zapustil skuderijo Ferrari v zadnjem desetletju in kje so končali, bomo videli, da pravzaprav v skuderiji Ferrari manjka potencialno tisti najboljši kader. Ne samo Andrea Stella, ki je glavni odgovorni pri McLarenu, tudi Nik Tombasič, ki je tisti odgovorni pri FIA za enosedežnike, je bil pri Ferrariju. In Pat Fry, ki je tehnični direktor pri Alpinu. Ne smemo pozabiti na Stefana Domenicalija, ki je sedaj vodja celotne Formule 1, in niti ne na Jamesa Ellisona, ki je tehnični direktor pri tovarniški ekipi Mercedes. Po drugi strani Simone Resta, ki ga pogostokrat omenjam, ki je tehnični direktor pri ekipi Haas, kjer je naveza s Ferrarijem še zmeraj očitna, ampak še zmeraj je tam. Torej, vidimo lahko, da v celotnem pedoku Formule 1 je kar nekaj zvenečih imen, ki so bile pri Ferrariju, ampak so morale oditi. In pojavljajo se vprašanje, kdo sploh lahko pride na izpraznjena mesta v skuderiji. Ne smemo pozabiti, poleg tehničnega in športnega direktorja nimajo pri Ferrariju tudi glavnega aerodinamika Davida Sancheza, ki odhaja v McLaren. In tu se pojavlja vprašanje, bodo vzeli Jamesa Kaya, ki je kot tehnični direktor pogorel pri McLarenu? Ne vem, menjati nekoga, ki misliš, da je slab z nekom, ki ga nekdo drugi zavrača, ni tista idealna rešitev, ampak še zmeraj bolje kot nič. A težava je, da pri skuderiji Ferrari, ukolikor ne bodo hitro potegnili nekih konkretnih potez, tudi v sezoni 2024 ne bodo mogli imeti nekega solidnega bolida. Kajti brez kadra, brez pravih inženirjev, projekt samo od sebe ne bo nastal. In mnogi boste dejali, saj ima Ferrari dobre inženirje. Vidimo njihove rezultate, ne samo na letošnji sezoni, ampak tudi pri onih prejšnjih. In to seveda sedaj ne smemo mimo tistega glavnega argumenta, voznikov. Tako Charlesu Leclercu kot Carlosu Sainzu mlajšemu po koncu sezone 2024 potečeta pogodbi. In vprašanje je, koliko si želita ostati pri skuderiji Ferrari. Verjetno le v tistem primeru, da ne bosta imela kakšnih drugih zanimivih opcij. In zopet vprašanje, kdo si želi v Ferrari. Namreč od tistih glavnih favoritov dvomim, da kdo, še posebej, če bolid v prejšnjih sezonah, ne bo konkurenčen. In to je zopet neka zanka, v katero so se ulovili pri Ferrari. Spremembe, ki jih vlečejo, so nekakšne poteze na pol. Seveda, za publiko velja, da se je začelo novo obdobje, v katerem je glavni odgovorni Fred Vasseur tisti strelovod, na katerega se bodo znašle mnoge kritike. A vprašati se moramo, koliko res bo odgovoren Vasseur za vse tiste napake, ki so bile napravljene v prejšnjem desetletju in zakaj nihče pravzaprav ne želi v Ferrari. Verjetno, ker okolje je daleč od onega, ki bi bilo primerno za tako ekipo Formule 1. In tudi zaradi tega, ker nihče noče biti formalno kriv za napake, ki so jih storili neki predhodni inženirji, ki so bili tam in pogoreli. A kot običajno gre za moje videnje izjemno perečega in aktualnega problema, katerega posledice bomo pa videli še v naslednjih letih. A za danes, kot ste razumeli, je to vse. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.